V naslednjem kratkem videu bomo pogledali, kako lahko v nogo naše strani damo copyright, s tem, da ima copyright vedno najnovejšo letnico. Se pravi, pač, če bi samo napisali copyright 2021, je to treba potem vsakič januarja zamenjati, oziroma če se pozabi, zgleda še toliko hujše, da je copyright leta 95 je bil nazadnje posodobljen. Skratka, v Divio lahko to zelo enostavno rešimo. In sicer jaz sem zdaj že v front-end urejevalniku za Divi in že sem odklenil mojo globalno nogo, tako da jo imam tukaj že na voljo. In tukaj le čisto spodaj si jaz želim dodati mojo svežo letnico. Se pravi, da bo vsakič tukaj copyright, trenutno leto, Mlinarjev sin. Ta prva stvar, ki jo bom naredil, je, da zbrišem obstoječi tekst, ki je tukaj noter, in potem bom kliknil na tole ikonco, ki je zgoraj desno. Tukaj lahko dostopate do določenih dinamičnih vrednosti, ki jih lahko dodate noter v besedilo, ne. Recimo, ime strani, majhen košček od strani, kdaj je bila recimo narejena, koliko komentarjev, kakšen je URL, kakšen je link do avtorja od strani, se pravi ime, tagline in pa tukajle čisto spodaj imamo current date. In če jaz to izberem, imam tukaj zdaj tri polja, ki jih moram izpolniti. Če pogledate tukaj čisto dol, mi sicer že piše 16. decembra 2021, to je default, ki ga uporablja WordPress kot datum, ampak jaz si želim samo letnico. Se pravi, najprej bom naredil tukajle copyright, znakec za copyright, ki ga dobite tako, da levi alt držite in potem pritisnete nič 169, se pravi, to je en ASCII znak, ki se skriva pod 169 številko, in potem dal en ekstra presledek. Ta presledek bo zato, ker v trenutku, ko je konec te vsebine, se začne datum in v trenutku, ko je konec datuma, se začne ta vsebina, tako da bom tudi tukaj dodal en ekstra presledek in naredil presledek Mlinarjev sin. Zdaj pa tukajle, kjer je date format, imam nekaj različnih načinov datuma, ampak pomembno je, da pogledate na desno stran tiste črke, ki so v oklepaju. To je PHP-jev oziroma Unixov način pisanja dinamičnega datuma. Se pravi, velik M je recimo AUG, ne? Velik F je celotno ime meseca. Potem imamo velik Y je celotno leto, če bi recimo majhen Y, pa bi bile samo zadnje dve števki. Jaz bom tukajle izbral custom in potem v custom date format napisal veliko črko Y. In če pogledamo tukaj spodaj, je zdaj copyright 2021, Mlinarjev sin, točno to, kar želim narediti. In vse, kar moram narediti, je, da si shranim to stran in imam do konca življenja vedno up-to-date letnico v nogi strani.